Pozdravljeni, moje ime je Vitja Sikošek in danes sem spet z vami, kjer nadaljujemo debato o tem, kaj je dobro jesti in kaj je zdravo jesti. Sedaj smo zadnjič govorili o tem, kaj ni zdravo jesti. In tukaj vidite na moji mizi kar nekaj različnih stvari, ki jih uživamo, ki jih jemo in večinoma, kar vidite na moji mizi, so tiste hrane, ki jih jaz sicer priporočam. Torej, tukaj imamo stročji fižol, ki je super hrana, ima dosti vlaknin, praktično nič kalorij, lahko ga zaužijemo kolikor god želimo in bomo samo siti in dobro hrano bomo jedli. Potem imamo paradižnik, zelenjavo, ki je prav tako zdrava, lahko je pojemo v neomejenih količinah in zelenjavo jaz res priporočam, zato ker je super in nas nasiti in je zdrava. Tukaj vidimo sadje, sadje poznamo vsi, kasneje bomo še malo pogledali o teh razlikah med hrano v osnovni obliki in predelano hrano. Krompir, ki se ga vsi bojijo, ampak je v resnici zelo dober. Za vso zelenjavo pa imamo tukaj tiste glavne vire beljakovin. Mogoče bo zdaj kdo jez na mene, zato ker pač nijem kakih posebnih rastlinskih virov beljakovin, ampak te večinoma poznamo. Ne? In tu imamo sladkovodne ribe. Evo, hop, kak je gladka. Postrv. Imamo tudi morske ribe. Imamo tudi ribe na dveh nogah in kopenske ribe, ki so pravzaprav svinjsko ribico, ki so ponavadi malo diskriminirane napram svojim sestričnam morskim, ampak so vseeno zelo, zelo dobre. Ne? Tako da ne vem, kaj imate vi raje, mogoče imate raje vodne ribe ali imate raje kopenske ribe, boste napisali v komentar. Zdaj, ko smo glih pri ribah, ena zanimivost, ki mi jo je povedala gospa v ribarnici, ko sem jo kupil, riba sama pove, kdaj je pečena. Ko jo damo v olje, jo moramo pustiti in ne gledati spodaj, ampak gledati samo njen rep. Ona je rekla, riba pove sama tak, da dvigne rep, ko je pečena. Tako da naslednjič, glejte, kdaj bo riba dvignila rep, takrat je gotova in je pečena. Jaz pa bi zdaj še malo povedal, kakaj je pa ta razlika med hrano v osnovni obliki in to predelano hrano. Glejte, zdaj recimo tukaj, tukaj vidimo recimo sok. In če primerjamo sok z breskvami, ki jih imamo tukaj na mizi, hitro ugotovimo, da je pač sok samo sok iz teh breskev in kaj je tista ključna napaka oziroma ključni problem pri tem je, da ko mi jemo sadje, zraven zaužijemo lupino, zraven zaužijemo meso sadja, seveda zaužijemo tudi sok in sladkor iz tega sadja, ampak te vlaknine in vse, kar je zraven, bistveno upočasni našo absorpcijo teh živil in v želodcu, če popijemo sok, bomo instantno dobili te kalorije in sladkor v kri, če bomo pa jedli sadje, pa bo nekaj časa trajalo. Ni isto. Potem druga stvar, ki jo imamo, je tukaj recimo ena štručka, ki jih vsi poznamo. In kaj je štručka? Saj res, da je tu noter pšenica, sprej narejena iz moke, ampak če si vi predstavljate, ta pšenica je šla skozi proces predelave. Mlini so morali zmleti to pšenico, da je prišla do moke in ta moka je sedaj predelana. Predelana moka je predelana do te mere, da je že nekdo za vas prebavil to, kar bi moral narediti želodec. In posledično zaradi tega se hitreje prebavi, hitreje dvigne krvni sladkor, hitreje gre skozi in smo spet lačni, več bomo pojedli. Druga stvar, hvala lepa, recimo tukaj imamo primerjavo ribe, pašteta in ribe. Ista zgodba, zraven tega, da ne bomo rabili grist, da ne bomo rabili predelovati v želodcu, ker je že to predelano, ima predelana hrana zraven en kup dodatkov, ki niso zdravi. Zaradi tega ribe, pašteta in ribe spet ni isto. In potem imamo tukaj še tisto klasično pašteto, ki jo bom dal tukaj zraven svinjske ribice in za njo velja enaka zgodba kot za ribe. Se pravi, pašteta vsebuje en kup dodatkov, konzervansov, ali pa če piše, da je brez konzervansov, je pa sigurno en kup drugih dodatkov, ki niso konzervansi, ampak so dodatki, ki niso zdravi. In spet je zadeva predelana. Sprej, če ste pojedli to svinjsko ribico, boste siti 3, 4, 5, 6 ur, ko bomo pa pojedli kruh s pašteto, pa bomo čez 1 uro lačni. In vidite, to ni dobro in to ni zdravo. Zaradi tega
Če hočete eno splošno navodilo, kaj jesti, da boste izbrali boljše odločitve pri tem, je, da jejte tisto, kar je zraslo, kar plava, hodi ali leti po zraku. Tu nam sicer manjka, ampak recimo tu bi bil kaki vrabec, golob, saj ne. Recimo perutnina. Torej, tisto, kar raste, plava, hodi ali leti po zraku. Evo in še eno splošno tako navodilo, kaj jesti in kdaj jesti. Jejmo tisto, kar je lokalno pridelano, se pravi to, kar raste pri nas v določenem letnem času. Ananas raste pri nas po zimi? Ne. Torej ga ne jemo. Ananas raste pri nas po leti? Ne. Torej ga ne jemo. Najboljše je jesti tisto, kar pri nas raste. To so v jeseni breskve, jabke, hruške, grozdje. Po zimi imamo kislo zelje, pujse, ki rastejo celo leto, ribe, kadar jih lovimo, fižol je v jeseni in tako dalje. Vse se razumemo, ne? Spremljajte me na mojem kanalu YouTube tukaj, spremljajte me na Facebooku, spremljajte me na Instagramu, vesel bom tudi vaših vprašanj in se vidimo naslednjič, ko bom spet posnel kakšen zanimiv video.